Gospod Ahmed Pašić, prosim. Spoštovani seničanke, spoštovani seničani, prosim vas samo za podporo. Rad bi delal, mesto vrnil upanje in svoje prednosti bi rad vzpostavil zopet tisto stanje v občini, ko bomo imeli perspektivo. Obljubim vam, da bom uvedel uradne ure župana, ko boste lahko prišli v moje pisarne in povedali uživo v obraz, kaj vas muči, kje vas tišijo problemi in uvede bom terenske obiske. Se pravi, obiskal bom vse naselje, vse ulice v svojem mandatu in se z ljudmi na terenu pogovarjal, kje so njihove težave in kako z njihovimi predlogi, z njihovimi idejami, s čim manjšimi stroški pa vendar kvalitetno rešiti tudi te probleme. Naša lista ima številko 12, dajte nam priložnost, da delamo, ker res bi rad zaustavil to izseljevanje, ker v 4 letih se število prebivalcev zmanjšalo za 625, dajmo to zmanjšati, potem počasi stabilizirati in zopet uvesti perspektivo nazaj v občino, tako da to je naša želja, radi bi samo delali, dajte nam priložnost. Hvala lepa. Hvala lepa.